danes je pri vas praznik pomladi, ne? Prišli smo pa pravzaprav v klet pogledati, ne? Ker vino ne nastane še takrat, ko ga iz steklenice damo v kozarec. Ja, res je, vino latuje kar nekaj časa, da pride tako, ko mora biti v kozarcu, to da rabi kar nekaj mesto. A seveda zato morajo biti tudi primerni prostori in primerna posoda. Tu se nahajamo zdaj trenutno v enem posebni kleti, jeseni kleti, kjer pač zorimo posebna vina, malo bolj mogata, barik vina in pa tudi vino iz betonske jajce, ki se imenuje jajčno vino. Povejte zdaj malo več o tem vino. Ja, to vino je zdaj sicer v našem virtualna prva zgodba, ker smo prvi letnik napolnili, tako da ga zdaj tržimo kot prvega. Je posebno vino, ki pač ima določene primesi tega posebnega betona, te ravnine in je tudi po okusu zelo posebno. Ni za gradbince, za vse ne. Ne, to je prav za posebne ljudje, ki se spoznajo na vino, ki vejo, zakaj se gre in potem seveda tako pride tudi do posebnega okusa.